Ali je pred nadaljevanjem izredne seje ekonomsko-socialnega sveta v obvezni božičnici še možno, da se delodajalci vrnejo na pogajanja, ali pa bo vlada brez soglasja socialnih partnerjev uzakonila obvezno božičnico? Ne pristajamo na pogovor o brezkompromisnem predlogu vlade, ki predvideva le obvezno božičnico, so bili jasni delodajalci po protestnem odhodu seje ekonomsko-socialnega sveta v božičnicah v petek. Vlada in sindikati so sicer še vedno prepričani, da je za pogajanje dovolj manevrskega prostora in da bi lahko prvo obvezno božičnico dobili še letos. Vlada sicer vztraja pri obvezni božičnici, ki bo izplačana še letos. Delodajalci pa opozarjajo, da je to nesprejemljivo, saj bi lahko vodilo v stečaje podjetij in odpuščanje. Sejo so zapustili, ker sta bila oba sklepa, ki so ju predlagali, zavrnjena. Je še prostor za pogajanje in dosego dogovora? Z nami sta Mitja Gorenšček, izvršni direktor GZS in predsedujoči ekonomsko-socialnemu svetu, in minister za delo Luka Mesec. Dobro večer obema. Dobro večer. Gospod Gorenšček, je še kakšna možnost, da se delodajalci vrnete na pogajanje o božičnici na ekonomsko-socialni svet? Glejte, kar se izhodišč tiče, smo si v petek vse povedali, tako da kar se izhodišč tiče, točke ne bomo obnavljali. Vsekakor pa je načrtovano, da se še enkrat pogovarjamo o božičnici na seji ekonomsko-socialnega sveta, in sicer takrat, kadar bo zakon napisan, ko bo predlog zakona na mizi. Do takrat pa? Do takrat ni v planu, da bi se še dodatno dobivali, kajti nismo se dogovorili, da bi ustanovili pogajalsko skupino, niti strokovni odbor. Mi smo predlagali, da bi ustanovili strokovni odbor, ker bi se pogovarjali širše, ne samo o božičnici, vendar ni bilo soglasja na nasprotni strani oziroma pri drugih dveh socialnih partnerjih. Kaj pravite zdaj na to stališče delodajalcev in kako daleč ste s pripravo zakona, o katerem takrat pravijo delodajalci, bomo prišli? Najprej se ne strinjam s tem, da je predlog vlade brezkompromisen. Kompromis ni možen samo takrat, ko ga ne iščeš. In na seji ekonomsko-socialnega sveta pozabljamo na tretji sklep, ki ga je vladna stran predlagala, in to je, da se ustanovi pogajalska skupina, ki bo pripravila predlog zakona. Do tega nismo prišli, ker so delodajalci sejo prej zapustili. Zdaj, kaj naprej? Jaz razumem, da je debata o izhodiščih izčrpana. Mislim, da enako oceno deli tudi gospod Gorenšček, ampak predlog zakona bomo mi pripravili in ga seveda še enkrat poslali ekonomsko-socialnemu svetu v obravnavo. Nam lahko že poveste, kakšna bodo izhodišča v tem predlogu zakona? Verjetno od obvezne božičnice ne boste odstopili, ali je tudi to na mizi? Zdaj, predlog zakona bo zdaj sledil izhodiščem, ker mi smo želeli se pogajati o izhodiščih, da bi ugotovili, kje najdemo skupen jezik. Delodajalska stran je pogajanje zavrnila, tako da bomo pripravili zakon po izhodiščih. Zdaj, kar se obveznosti tiče, saj obveznost tudi ni nujno brezkompromisna. Seveda, nihče ne bo silil podjetja, ki nimajo denarja za izplačilo božičnice, zato da bi božičnico izplačali. Namen tega je, da zaposleni dobijo zimski regres, nagrado, ne pa da izgubljajo službe. Kaj pravite na ta argument? Ni namen, da bi podjetja, ki ne morejo izplačati, in če nam poveste, koliko je teh podjetij, ki naj ne bi mogla izplačati te božičnice? Glejte, če bi mi v pogovoru na petkovem seji ekonomsko-socialnega sveta čutili to pripravljenost, da so nekateri elementi še vedno odprti, bi se pogajali še naprej. Mi bi predvsem želeli to neobveznost in pa to, da božičnice v letošnjem letu praktično ni možno več izplačati. Božičnica bo potrjena, če bo šlo vse po poti v začetku decembra, kar je absolutno premalo časa potem za izplačilo, kajti potrebno je marsikaj postoriti, preden se božičnica izplača. Nekatera podjetja, ki so izplačala že 14. plačo, morajo celo menjati programsko opremo, da jim bo omogočila obračunati 15. plačo. Tudi takšna podjetja so. Ogromno podjetij je, ki že zdaj izplačuje božičnico. 40% je takih, 390 tisoč zaposlenih dobiva že zdaj božičnico. V anketi za letošnje leto so napovedali, da bo 64% podjetij plačalo božičnico, tudi če bo na prostovoljni ravni. 30% je pa takih, ki si tega ne more privoščiti, ker posluje z izgubo. Koliko je to zaposlenih, recimo? To je približno 80 tisoč zaposlenih je v podjetjih, ki poslujejo z izgubo. Nekatera podjetja plačujejo tudi maksimalno neobdavčeno. Vemo, da božičnica je neoprispevčena. Maksimalna neobdavčena je v višini 2550 evrov. To je
1800 neto, od tega država zraven dobi 750 evrov na zaposlenega. To pomeni, podjetja rada dajo tista, ki si lahko to privoščijo, se pravi, ostala pa bojo v dilemi, teh 30% pa bo v dilemi, ali izplačati božičnico ali izplačati plačo. Nekateri se borijo za to, da mesečno lahko izplačajo plačo in da še naprej lahko poslujejo. Kaj s temi 30%? Saj mislim, da lahko kar nadaljujem, kar je kolega v redu predstavil. Približno 40% zaposlenih, to je 390 tisoč božičnico že dobi. V Sloveniji je 950 tisoč vseh skupaj zaposlenih. Od teh 950 tisoč, če se zanašamo na podatke gospodarske zbornice, jih je 80 tisoč ljudi dela v podjetjih, kjer je težko jih splačati. Za vse ostale se pa lahko pogovarjamo in v tem bi moral teči socialni dialog o višini te božičnice, o višini razdavčenja in razprispevčenja te božičnice, ker za tiste, ki že izplačujejo, bo to na neke vrste tudi razdavčenje tega. In pa seveda točka pogajanj oziroma pogovorov mora biti, kaj narediti s podjetji, ki božičnice letos pa res ne morejo splačati, ker poslujejo izgubo. So to izhodišča? Pristajate na ta izhodišča, potem, ko boste dobili predlog zakona na mizo? Glejte, v osnovi je to, kar mi govorimo. To pomeni, mi bi radi imeli prvič neobvezno božičnico, lahko govorimo tudi o tistih ki si tega ne morejo privoščiti, drugič neobdavčeno in tretjič neoprispevčeno. Se pravi, obdavčeno je do 2550 naprej, prispevčena je pa komplet božičnica oziroma 14. plača oziroma nagrada za poslovno uspešnost. To pomeni, mi bi ta predlog pozdravili v primeru, da je neobvezna in da je neoprispevčena. To bi bil velik korak naprej in s tem bi bili vsi zadovoljni. In delodajalci, in zaposleni in verjamem, da tudi vlada, če prene na volitvah. Kaj pravite na to? Ja, zdaj, temelj nestrinjanja je, ali naj bo božičnica obvezna, tako kot je obvezen letni regres. Vlada pravi, da mora biti, ravno zaradi tega, da jo dobijo vsi. Skupno močjo vemo, kako je v Sloveniji, stvari se dražijo in prav je, da ljudje, ki delajo in tudi te ljudje ustvarjajo dobičke podjetij, ob koncu leta dobijo tudi temu ustrezno nagrado. Seveda smo se pripravljeni pogovarjati tudi o tem, do katerih višin bo ta razdavčena in razprispevčena, zato da lahko podjetja vseeno bolj produktivne nagradijo bolj. Pa ste vi res odprti tudi za pogajanje o višini božičnice, ker sindikati verjetno na teh 300 ne bodo pristali, potem predlog tukaj 600 in 1200, na tega verjetno ne bodo pristali delodajalci in smo potem na teh 600. Ja, zdaj trenutno so delodajalci pogajanja zavrnili, tako da ponavljam, kar sem na začetku povedal, vlada bo svoj predlog pripravila po izhodiščih. Tako kot smo pripravili izhodišča, se pravi polovica minimalne plače, obvezna in letos, to bo predlog zakona. To bo predlog zakona? Ja, se je to nekako pričakovano, se pravi od vsega začetka, zato smo se mi spraševali sploh, ali je smiselno to točko uvrščati na dnevni red ekonomsko-socialnega sveta, ker to je bilo že v štartu oziroma v parlamentu, ko so bila poslanska vprašanja postavljeno kot fakt. In od tega se nažalost na seji ekonomsko-socialnega sveta nismo premaknili. Povejte mi zdaj, gospod Mesec, kako ste si v vladi zastavili to časovnico, ker to ljudi zanima, kako in kdaj ne bi bil ta zakon sprejet? Zdaj v grobem bi jaz rekel, da mora biti socialni dialog končan oktobra, parlamentarna obravnava zelo hitro v novembru, zato da je lahko božičnica v decembru na računih ljudi. Se pravi, kdaj boste potem sklicali sejo ekonomskega socialnega sveta, takoj, ko vam bo vlada dostavila oziroma ta predlog zakona? Glejte, ta točka je predvidena za 7. novembra, ko je novembrska redna seja ekonomsko-socialnega sveta. Prej se bojim, da ne bo možno obravnavati te teme na ekonomsko-socialnem svetu. Je potem še dovolj časa, da se sprejme zakon? To bomo preštudirali, ampak vmes je še ena izredna seja ekonomsko-socialnega sveta, najverjetneje naslednji teden, kjer jaz ne vidim ovir, da se ne bi tudi ta zakon tam obravnaval. Vi vidite oviro? Mi vidimo oviro, ja, zaenkrat zakona še nimamo v rokah, mi rabimo svoj čas, mi se rabimo posvetovati z našimi člani, z našo bazo, rabimo se pripraviti na ta ključna pogajanja, od tega bo odvisna božičnica ne samo v letošnjem letu, ampak za vsa naslednja leta.
Ampak vi boste prihodnji teden, če vas prav razumem, prišli z osnutkom na to izredno sejo? Ne naslednji teden. Mi bomo se držali pravil, ki pravijo, da morajo biti gradiva poslana 5 dni prej. In bomo poskrbeli, da bo 5 dni prej gradivo poslano. Se pravi, kdaj? Če bo vse prav, konec tega tedna. Najlepša hvala obima, da ste bili naša gosta. Hvala vam.